ne moreš okušati tega, kar ne obstaja. Argetina pašteta je najslabša. Z vsakim okušanjem se čuti umetne dodatke in kemija alternator 1994. Lej, friend, alternator, lahko ti rečeš, da je argeta najslabša, to je tvoje mnenje. In jaz ga spoštujem, da si ravno se z njim ne strinjam. Ampak težko ti okusiš kemijo in umetne dodatke. Zakaj? Oni so tako kot moja diploma. Ne obstajajo. Argeta je brez konzervansov, brez aditivov. Ne moreš okušati tega, kar ne obstaja. Naprej!